Pomladite svoje biopolje z bioenergijsko wellness komoro Prana Spa. Prana Spa je najnovejša wellness tehnologija za spodbujanje vitalnosti in krepitev vašega biopolja. Biopolje ali etersko telo je subtilno elektromagnetno polje, ki obdaja človeško telo kot nekakšen energijski dvojnik. Medtem ko sedite in se revitalizirate v komori Prana Spa, zgoščeno in prefinjeno etersko polje krepi in vitalizira vaše biopolje. Tako pomagate uravnavati pretok prane ali bioenergije po telesu in s tem spodbujate njegove sposobnosti samozdravljenja. In mi moramo vedeti, da bolezen pri človeku, tudi pri drugih organizmih v prvi vrsti, temelji na šibkejši urejenosti našega biopolja, ki ne more več vzpostavljati dolgoročni red v organizmu. Organizem zato ni več popolnoma uglašen, postane razglašen, in če mu mi dodajamo red, potem mu pomagamo zopet uglasiti se, z drugimi besedami, da se lahko pozdravi. Ko sem v komori, se počutim odlično. Misli, čustva se ustavijo. Fizično telo se regenerira, spanec je božanski. Sem vesela in hvaležna, da jo lahko uporabljam vsak dan. Komora Prana Spa je izdelana iz čistih in žlahtnih naravnih materialov, kot so čebelji vosek, volna, les, jeklo. Izjemno fine eterske energije pa v komoro prevajajo naravni diamanti, 24-karatno zlato ter čisto srebro, še posebno prek zlatih ideogramov. Prana Spa deluje brez električnega napajanja. Zaradi posebne zgradbe samodejno akumulira vašemu biopolju blagodejni eter. V Prana Spaju ste potopljeni v popolnoma naravno in prefinjeno etersko energijo. V komori imam en tak prav poseben občutek sproščujoče energije. Pritisk tukaj spredaj začutim v glavi, tak pozitiven, ki poživljajoče deluje na moje telo in Za dodatno vitaliziranje glave, srca, pljuč in trebušne votline uporabite samostojno bioenergijsko ploščo in se prepustite vitaliziranju svojega biopolja. Kaj jaz doživljam, ko sem v komori? Vsakokrat nekaj drugega. Najbolj pogosto en tak zgoščen občutek, ko se usedem vanjo, ki mi prija. Potem se pa najrazličnejše senzacije občutam na različnih delih telesa. Zelo pogosto v predelu trebušne votline, kolki, še posebej, kadar pridem po kakšni fizični aktivnosti, predel medenice. Ta del tu, predel okrog glave, še posebej, kadar imam kakšne skrbi, kadar imam polno glavo ničesa. Včasih tudi roke ali noge, kolena. To je sicer zdaj moja laična razlaga. Tam, kjer jaz čutim, da imam neko blokado, tam običajno malo bolj čutim. Redno vitaliziranje v zgoščenem eterskem polju harmonizira pretok energij v telesu, zavira procese staranja, zvišuje splošno odpornost, odpravlja posledice stresa, nas vitalizira ob izčrpanosti, pomaga pri hitrejši obnovi tkiv, pri celjenju ran in opeklin, celostno podpira telo ob zdravljenju bolezni, sprošča in poglablja meditacijo, povečuje fokus in ustvarjalnost. Kaj pa potem, ko pridem ven? Malo manj sem utrujena. Se pravi, v primeru kakšne fizične aktivnosti lažje potem hodim, ker imam obrabljene kolke, pa to precej name vpliva. Se pravi, lažje grem naprej, lažje naredim počep. Zaradi tega je ponoč jih manj čutim in posledično malo bolj spim. V primeru psihične utrujenosti lažje najdem energijo, da naprej dokončam dan. V glavnem, ko grem v komoro, mi paše. Ko sem v Prana Spa komori, največkrat čutim vitalnost, čutim mravljinčenje, toploto in to mi daje v tem en občutek miru, umirjenih misli, miru v telesu
In po takih dnevih, ki so res naporni in grem v komoro, pridem ven prenovljen. Učinki komore Prana Spa so potrjeni tako strani uporabnikov, kot tudi z objektivnimi fizikalno-kemijskimi meritvami električne prevodnosti, pH-ja, oksidacijsko-redukcijskega potenciala in z UV spektroskopijo, opravljenimi na Inštitutu Bion. Vodi, ki je bila izpostavljena zgoščenemu eterskemu polju komore Prana Spa, se med drugim poveča električna prevodnost. Pri tem tvori koherentne domene, zato ji pravimo urejena ali strukturirana voda, EZ voda ali četrto agregatno stanje vode. Njene edinstvene lastnosti so predmet številnih znanstvenih raziskav. Ker voda predstavlja 99% molekul v našem telesu, je pitje urejene vode zelo pomembno. To dosežemo tako, da vodo vitaliziramo v komori Prana Spa. S tehniko kolektivne molekularne fotografije smo primerjali zmrzline vode iz vodovoda in iste vode, ki smo jo vitalizirali v komori Prana Spa. Voda, zamrznjena neposredno iz pipe, tvori špičaste in neurejene vzorce, brez notranje harmonije. Ta ista voda, vitalizirana v komori Prana Spa, pa nam razkrije urejene, heksagonalne in praprotne strukture s hidroglifi in vzorci, značilnimi za živo in urejeno izvirsko vodo. Naše fizično telo je sklopljeno z eterskim telesom ali, če hočemo, biopoljem preko urejene vode. Torej, urejena voda je nek umestnik med biopoljem in recimo biokemijsko realnostjo naših teles, v smislu, da iz eterskega telesa izhaja določena energija in predvsem določeno urejeno, usmerjeno delovanje, ki lahko koordinira različne kemijske reakcije na širšem področju, ali znotraj celice ali celo med celicami. Vaša komora Prana Spa ima ključno prednost. 24-uren dostop do neizčrpnega vira blagodejne bioenergije. Svoje biopolje lahko krepite kadarkoli in v domačem udobju, kot da bi vedno imeli pri sebi bioenergetika. Sedenje v komori Prana Spa je zame najboljša regeneracija. Glede na različne raziskave, tudi z bioelektromagnetike, torej širšega sklopa, bi glede uporabe predlagal uporabo vsakodnevno za vzdrževanje zdravega stanja nekomu, kajti danes smo izpostavljeni različnim stresnim situacijam, kemijskemu onesnaževanju, čedalje večjemu tudi elektromagnetnemu onesnaževanju, tako imenovanemu elektrosmogu, zdaj še zaradi tega čedalje bolj gostejšega 5G omrežja. Tako da vsi ti dejavniki rušijo urejenost naših procesov, lahko rečemo, da tudi nekako nas odklapljajo od biopolja. In ko mi pridemo v Prana Spa komoro, vzpostavimo obraten proces, zelo močen, to se pravi, ki nam zopet vzpostavlja ravnovesje najprej v našem osnovnem biopolju, potem pa seveda nam dodatno da energijo temu biopolju in hkrati pomaga pri večji urejenosti naše vode, kar pomeni, da hkrati pomaga tudi sklopiti to močnejše biopolje z našim fizičnim telesom in s tem pomaga pri regeneraciji vsega tistega, kar smo izgubili in kar bi se nam počasi nalagalo in lahko rezultiralo v bolezni v tem siceršnjem življenju. Rešujte svoje težave pri izvoru, v biopolju. Njegova pretočnost in sposobnost absorbiranja prane ali bioenergije sta ključnega pomena za zdravje vašega telesa in duha. Vsaka komora Prana Spa ima certifikat Inštituta Bion, ki potrjuje njeno objektivno energijsko delovanje. Investirajte vase in pomladite svoje biopolje. Izberite Prana Spa, vaš osebni wellness čiste bioenergije.